pa njegova punca tam naga ležala na pol pokrita, pa se hitro oblačila. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu Kiki Family, vas opet zabava. Ha! Da vam nekaj povem. Na televiziji smo bili! Ajde, hitro, zavrtimo posnetek za tiste, ko niste videli na TV3. Na TV3 smo bili na dobri volji z Iztokom Gartnerjem. On nas je predstavil v tisti oddaji, tak da hitro vam pokažem utrinek iz prečerajšnjega, ne, iz oddaje, kaj smo snemali, takrat, ko smo gledali to oddajo, kako je to poteklo. Evo, 3, 2, 1. Ura je 16:45. Elijan, če kaj boš na to povejal? Na televiziji, s tati pa mami. Kristjan, dame gospodje, in Kristjan, ki se piše Grill, to je Kristjan Grill, ima eno črnito punco, ki je Sanja. Snemata TikToke noč in dan, nastajajo res zabavne in izvirne stvaritve. Sta pa Kristjan in Sanja drugače tudi zvezdi YouTube-a. Tam jih najdete pod Kiki Family, na Kiki Family kanalu. Kiki Family, ajde, like, thumbs up za toti video. Mislim, da 30-40 tisoč ugledov, tudi na YouTube se uspel potoviti, tako da, tale Kristjan in Sanja nista kar tako. No, pa kaj ne govorim, dame gospodje, TikTok na televiziji, torej danes pripada Kristjanu Grilu in njegovi Sanji. Režija, prosim. Ljubi. Ljubi. Kdo je to? Mama! Jo! Ati! Jo! Ati! Ati! Ati na televiziji! Mama! Pa mama! Smo se dobro odrezali, ne? Če čete gledati njegov oddajo, Iztok Gartner, dobra volja z Iztokom Gartnerom, on ima oddaje od ponedeljka do srede 16:45, od četrtek in petek ima pa 16:30. Idite ga počekirati, legendar je, če to gledaš, Iztok, hvala ti, legenda si, da si nas promoviral. Evo, zdaj si pa dobil nekaj malega nazaj. Idite ga počekirati, kjer je car. Kaj se pa tiče totih naših maskic? Prodaje se ko vroče žemljce iz krušne peči. Če pa res, fnori ste na tote maskice. Če nijaš tote maske, nisi cool. Kiki Family moraš imeti. Te si ta pravi fan. Ajde, hitro naročite tote maske. Če ne vete, kak se naroči, počakajte do konca videa, ker bom vse razložil še enkrat. Zdaj vam ja, gremo v Maribor. Lijama sma pa dala v varstvo babici pa dedeki, tak da gremo ja po nakupih. Poglejte, po kaj smo prišli. Tega jaz ne morem spustiti. Pa sma domov prišla. Zelo, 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 zelo hitro. Zdaj vas pa nekaj moram vprašati. Se je še komu od vas kdaj zgodilo, da ste šli v trgovino, pa pozabili denar doma? Ja, to se je danes nama naredilo. Samo ne, mi smo šli v trgovino 30 km stran iz okolice Slovenske Bistrice do Maribora in ugotovila, da nima denarja zravno. Ampak saj nekaj sem si lahko kupil, če ne druga. Saj toliko sem imel denara zravno. Tako da žal smo prišli domov brez praznih rok, pa gremo jutre ponovno, ker je treba vlog do konca posneti. Smemo pozabiti na vas, gledalce. Tako kot sem obljubil. Danes naredimo tiste odgovore na vse vprašanja, kjer ste pisali. Bomo zašla skozi vsa vprašanja, pa bomo jih par vun izbrala, pa bomo prebrala in odgovorila. Zamam pa za vas en kratek story time. To je neka zgodba, ki se mi je dejansko zgodila. Koliko vejte, sem že jaz ogromno služb mejal, prej ko sem prišel do tote službe, ko jo rad upravljam. V toti zgodbi ima v glavno vlogo moj bivši šef, kak bi temu jo rekel, malo taki posebne še bil. Vam bom povedal zelo zgodbo. Enkrat sva šla midva z totem šefom iz službe, cel dan sva delala, zvečer se vračava iz službe, bila je ura že skor 12, skor pol noč. Takrat sem še imel eno drugo punco, mi je takrat tista pisala SMS-e, pa ki si, pa ki si, pa se prijem domov, pa se prijem domov, ker je bilo zmenjeno, da mislim, da pridem ob 10 ali 9 že domov, bila je že pa pol noč ura. Bi že mogel biti do takrat doma, pa nisem bil. Kakor toti posebni šef me je vodil čist iz poti na drugo pot k njegovemu prijatelju. Se pelama domov, pa mi reče, Kristjan, kaj bi me pelal enemu mojemu prijatelju. Pa jaz rečem, ura je že bolj pozno,
Jaz bi mogel res iti domov, pa da eno samo tu gremo eno pot, pol ure ti bo vzelo. Moram si iti po travo. In mene je to ful šokiralo, ker šef ti reče, peli me po travo. Ker šef še ti reče, peli me po travo, grem se ga zdrugirat. Halo? Valjda me je strah bilo, oh my god, kaj če zdaj policija prije, kaj če zdaj naj dobijo. Jaz dobesedno neka ilegalnega vozim, ne? In valjda nisem upal šefu reči, ne, če mi... Če je šef, ne? Kaj če bom v službo? In nisem bil dobesedno stisjen v kot, pa sem rekel ja. Pa sem ga pelal, po temi, pol noči je bilo, sem ga pelal v neke hribe, tam je on tisto kupo. Mene je bilo valjda strah kot cuce, kako smo se pelala domov. Logično, vozil sem neka ilegalna, kaj ne bi smel, pa še šefa sem imel zdravno. Kaj veš, kaj bi se naredilo? In potem si on še neka na poti zmisli, pa reče, daj, zdaj še v pizzerijo še me zapeljil. Daj me še zapeljil v pizzerijo. Daj pohiti samo, da se tega rešim. On gre v pizzerijo po tisto pico. Tecaj, te svoje takratni punci napišem. Joj, alo, mene je ful strah. Šefa sem pelal po dobesedno droge travo. In zdaj ga tu čakam, da prije iz pizzerije. Moja punca je popizla, takratna punca. Zmešalo se je, kaj si zdaj naredil, in je že bilo fertik. Sma se skregala in zira ona se z mene skregala. Tisti šef prije lepo nazaj v avto, pol si je pa vzel telefon v roke, pa še je poklical punco seboj, da je prišla k njemu domov. Tak da končno sem ga pol pelal domov in sem ga tam odložil, še en kos pice sem po vrhi dobil. Ne tistiga, kaj je imel v rečki, hvala Bogu. On me je takrat pol spustil, ali kak bi rekel temu, šef me je spustil domov, pol enih jutro. No in jaz pol tako domov grem, komu sem pol svoje takratni punci obrazložil, kaj se je dogajalo, da mi je verjela, ker je to težko zavrjeti. Naslednji dan pridem zjutraj, mislim na koliko je bila 7 zjutraj, v službo. In tista pisarna, ko bi naj bila pisarna, je bila v bistvu pol pisarna, pol njegov dom. In jaz, ko pozvonim na vrate, on odpre vrate, na pol nak, Jogi je imel sredini, dnevne sredini pisarne, pa njegova punca tam naga ležala na pol pokrita, pa se hitro oblačila, da sem mogel te cajt počakati, da se prerihtala, da sem jaz sploh lahko začel delati. Zanimiva zgodba, neverjetna zgodba, toti šef je bil prava faca, tak da če gledaš to, ne zamerit, pač si moramo iti dalje, da iščemo neko službo, kaj jo radi upravljamo. To je bila zgodba za enkrat to, zdaj se pa gremo k tistim vprašanjam, ko ste jih pisali. Dobrodošli v oddaji s Kiki Family. Jaz sem Sanja. Ajde, prvo vprašanje, v bistvu tak je bilo, ona je poiskala 11 najbolj pogostih pa najbolj zanimivih vprašanj, kaj ste jih vprašali, ker verjetno vse zanima, ker so bile najbolj pogoste. Ok, prvo vprašanje se glasi, zakaj se vaš kanal imenuje Kiki Family? Bo kar za Kiki. Zakaj se naš kanal imenuje Kiki Family? Krat sem jaz ful gledal Ace Family, živijo v LA, ful dobre vloge imajo. In cool fotra smo vedela. In smo nekaj vmes probala trofit, ampak jaz nisem imel ideje, zato sem pol ponavljal Ace Family, pa sem dal Kiki Family, ker sem Kiki. Včasih so me ful ticali Kiki, Kristjan Kiki. Pol se je vsakega to prijelo še. Zdaj, Krisko me kličejo. Zdaj, ona edina mena kliče Kiki. Vsi ostali me kličejo Kiki. Ja, zato sem pač Kiki, Kiki Family. Naslednje vprašanje, kako dolgo sta skupaj? Ali sta poročena? Sma poročena. Jaz se pišem Kristjan Grill, Sanja pa Sanja Rauš. Sma poročena. Ne še. Za mene smo, ne? Ne še. Ne. Ne še. V moji glavi smo že moj spomenuli. Torej, poročena nismo. Kako dolgo smo pa skupaj? Skupaj smo pa 3 leta. Že. 3 leta, pozaj. 13. 13. maja, točno. Zabla. Se ni še. O, ste najspodni za obletnico. Jo. Se me kar zadilo, ker bo moja denarnica spet prazna. Se je že zdaj prazna. Koliko ste stari? Jaz sem 26 let. Sanja je pa 21 let. Kako dolgo še? Ni važno. Liam pa leto pa pol. Koliko si star, Liam? Koliko si star? Ne. Ni star, ni star. Kaj sta začela z YouTube-om? Vprašanje za milijon dolarjev. Joj, zakaj sem začela z YouTube-om? Zakaj je začel? Ja, ona se je priklopila zravno. Jaz sem v bistvu začel že zelo, zelo, zelo dolgo, že od malih. No, oglonema, če bi kaj brskali, bi ogromno video od mene najdeli, pa mojega brata že na YouTube-u. S bratom smo že imela YouTube, od kaj se je YouTube ustvaril. Od leta 2005 se je ustvaril, 2006 smo mi ja začela snemati, ko smo ugotovila za to, dobila kamero, začela snemati, delati videe na YouTube. In od takrat dalje se je samo to serija nadaljevala in zato pač imam hobi snemanje YouTube videa. Evo. Pol naslednje vprašanje.
Bomo dala, kdaj ima Sanja rok? Kot veste, sem noseča. Da imam rok, ljube, to smo že najmanj petkrat. Konc oktobra, zdaj sem zabavna. Ne, točno datum rabim. Ne, točno datum, pa ne vem, konc oktobra vem, da ima, ker so se mi vsi norce delali, ker zelo dolgo nisem vedel, kdaj ima ona rok. Zdaj ne ve. Ja, samo vem, da vem, da je konc oktobra. 26. Ker toliko mene stranke v saloni vprašajo, moram biti pripravljen mentalno, kdaj ima tvoja rok, moram reči, konc oktobra. Kdaj, točno ne vem. Noseča je pa 3 mesece pa pol. It works. Torej, 26. oktobra imam rok. Že vesta spol otroka. Ne, nič ne. Ja, o tem, spol otroka. To bomo verjetno live streamala. Pripravite se na to, ker bomo live streamala. Javla bomo točno datum, kdaj bomo live streamala, da boste lahko se vsi joinali. Da lahko si gledali. In boste gender v živo reveal. Gledali gender reveal. Že vesta ime za otroka. Za punčko. Kylie. Kylie. Je cute, ni cute. Kylie, za fantka pa še ne vema, ker še tako dačni smo prišla. Ker že za Liam smo se kaj prišla, tako da ko bo drugi, ne vem. Boma videla, ko bo gender reveal. Takrat bo te spemali v live chat notri, kakaj imena bo. Ok, to vprašanje, ko ga bom zdaj povedala, ste vprašali toliko krat, da joj. Ali boste naredili svoj merch? Svoj merch prihaja kmalo na platna. Pa še kaki giveaway bo. Ja. Imamo plane za prehodnost. To bo prvo maskice, zdaj pokupite. Ja. To pa gremo na mrč. Zakaj Sanja nima izpita za avto? Ker je nerodna. Pa ker bi ubila vse. Ne samo sebe. Ja. Ampak pač druge ljudi na pločniki. Pa v hiši. Za volanom. Res ne. Noč. Boljš da ne. Boljš da ne. Kje živite? Kje živite? Točna lokacija vam nam povejo. Koordinate 365 stopinj na 300 kvadratov, da se nekaj sem se. Okolica Maribora. Ja, širša okolica Maribora, to je Slovenska Bistrica, okolica Bistrice. Ne bomo povedali lokacijo, ker že tak tisti, ko vete, se vozite v kol pa slikate, pa ne vem, kaj še vse. Hvala. Ste zgruntali. Eni ste zgruntali. Ali imate kakšno domačo žival? Tisto domačo žival, ko jo vidite v vlogah, je peseka. To je Lucy, to je v bistvu od mojih staršev. Večinoma se sprehajamo s tistem kužekom, tako da nimamo še mi dva, oziroma mi še nimamo svojega kužeka, bomo pa ga imeli kmalo. To so bila najbolj pogosta vprašanja. Upam, da sem govorila na vse, če vas še kaj zanima pa. Če še vas kaj zanima, pišite, lajkate. Zdaj gremo spet do 4 Jurje, lajko, ajde, legende ste, gremo do 4 Jurje, lajko! Zdaj pa glede maski. Maskice pa to so take sladke žemljice, se ne hecam se. Dejansko prodajajo se v zamet. Niš si kul, če nijaš dan danes Kiki Family maskice na gobčki, ko greš v trgovino. Vsi otroci, vsi še odrasli naročujete to te maskice po 4, 5, 6 včasih. Če ne vete, kak se naroči to ta maskica, v bistvu pišete meni na Instagramu, na Facebooku, vsi ali pa na e-mailu, tu so spodaj podatki. Brez napisa Kiki Family stanejo 5 evro, z Kiki Family logotom napisom pa stanejo 7 evro. Torej, morate jih plačati, ja, plačljive so, ker masi, kjer mi piše, še vseeno, da sem povejal, da so plačljive, mi eni pišejo, ko jo lahko dobim zastoj, ne, pač mi jo moramo plačati, mi moramo tudi plačati tistega, ko to naredi, tak da žal ne moramo kar tak talati zastojne maskice. Sorry, ker vas prekinjam, pogledajte to, ko malemo daš čokolado, kaj naredi? Ko da je z rudnika pobegnil. Ko si ti kopal čokolado? Mi poveš, ki je sors čokolade? Ne. To je samo njegova čokolada. Še tak se naredil, še tak. Pišite meni pod zasebno sporočilo, da ne izdamo podatkov vaših glih, za tega se gre, nijamo še spletne strani urejene. Če rabite več podatkov o maskici, še pogledajte prejšnji vlog, ko smo ga uploadali, tam še več pokažem, več obrazložim. A ja, to ne smem pozabiti. Tisti, ki ste dozaj prijeli maskice, marsikdo mi je to napisal. Paket ni dostavljen k vam domov, ampak dobite v poštni nabiralnik zaradi koronavirusa listek, s katerim pol morate iti na pošto in dvignet paket. Listek dobite in idite na pošto čim prej, ker paket vas ne bo dolgo čakal. Tak da, to je to. Mislim, da sem vse povedal, če so kakva vprašanja, pišite v komentarje, lajkate video, vidimo se kmalo, naročite se, morate biti naročeni, ajde, vidimo se kmalo, Kiki Family vas ima rad, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give